Živijo. V skoraj vseh antičnih religijah in kulturah so bile ženske svečenice. Izvajale so rituale v zvezi s posvetitvenimi obredi, rojstvom in smrtjo, zdravljenjem in preobrazbo. Tudi v prvih krščanskih skupnostih so imele ženske pomembno vlogo. Mnogo jih je sledilo Jezusu, ena izmed njih je bila trgovka Lidija iz Lidije. Imela je lastno trgovino škrlatnih oblačil in to dragoceno blago je dobavljala v Evropo, ter si tako pridobila kar nekaj bogatstva. S svojimi darovi je Lidija podpirala tudi apostola Pavla v Korintu. Sprejela je krščansko vero, kmalu pa je njena hiša postala tudi hišna cerkev, misijonska postanka za apostola Pavla in ostale člane skupnosti. Tako je Lidija postala neke vrste predstojnica te skupnosti. V tistem času so torej bile ženske enakopravne Jezusove učenke. V bogoslužju so bile zastopane enako kot moški, vodile so gospodovo gostijo, skrbele za misionarje, pomagali so ljudem v stiski. Svečeniška plat pa se seveda ne izražali v službi, ki so jo sicer odločilno oblikovali moški. Svečenica sred hladnega in večkrat brezsrčnega sveta varuje sveti ogenj Božje ljubezni. Svetost je namreč svetu danes oduzeta. Svečeniška ženska pa to svetost čuti v sebi, povezuje zemljo in nebo, povezati skuša človeško z Božjim. Tudi mi ženske lahko v vsakodnevnem življenju vedno najdemo nekaj, kar nas napoti k nečemu višjemu. Naprimer, prižgemo svečko kot nek droben obred, blagoslovimo otroka, preden odide na pot, gremo ven iz vsakdanjega urnika. Kadar izkušamo svojo omejenost, morda izčrpanost, nemoč, takrat smo pripravljene zaupati višji sili in se odpreti za moč od zgoraj. Svečenica je zato tudi vedno tolažnica, je žareva usmiljenje in opogumja. V obnašanju drugih ljudi ne vidi samo tega, kaj je v spredju, ampak vidi dlje, vidi globje, občut stisko drugega, sprejema tudi, ko nihče drug ne more. V vsakem človeku svečenica prepozna Božje sledi. Kljub lastnemu trpljenju in razočaranju, kljub obupu, ki ga je doživela v preteklosti ali ga pa doživlja sama, veruje in v veri v Boga najde moč in pogum za naprej. Moramo pa opozoriti tudi na tisto bolj senčno, negativno stran svečenice, ki se kaže v pretiranjem pobožnjakarstvu, fanatizmu. Svečenica mora vedno najti svoje temelje v zdravih koreninah in opaziti tudi lastne sence. Včasih so svečenice vodile obrede zdravljenja, očiščenja. Ženske imamo namreč po naravi poseben občutek za človekove rane. Svečenica v nas pa ve, da je v vsakem bolniku tisto jedro, ki je celo, zdravo in nedotakljivo, zato pot zdravljenja, ki jo hodi svečenica, vedno vključuje tudi duhovno razsežnost, spodbuja plodnost na vseh ravneh, ne le na biološki, predvsem tudi duhovno plodnost. Svečenica pozna bistven princip življenja, pozna rojevanje, umiranje in ve, da se vsako spreminjanje v življenju zgodi prek smrti. Tudi sama mora umreti staremu, da se lahko na novo rodi. Torej, če želimo narediti prostor za novo v našem življenju ženske, moramo umreti staremu, da bi lahko resnično živele, polno celostno, včasih težko, surovo, ampak resnično življenje.